Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če nadaljujeva, ne, mislim, s tem poročilom Komisije za preprečevanje korupcije, ne, s tisto tezo, da če bi Janković odstopil, bi prenesel pritisk na Janšo, da stori podobno. Ne? In zdaj, zakaj mislite, da, dobro, Zoran Janković je rekel, nočem biti kriminalc, odstopil bi samo v primeru, če mi komisija reče, da nisem ničesar naredil narobe. Ne? In on meni, da pač ni bilo povečanja premoženja pri njem in da in da ta nakazila so zgolj vračilo kredita, ki ga je pač on dal Elektri in te zadeve. Ne? Zdaj, mislim, zakaj, kakšen je odnos znotraj Levice do Jankovičeve stranke oziroma zakaj mislite, da se gospod Janković ni hotel žrtvovati v bistvu za to Levico? Ne? Zaradi osebnih interesov, ker govori se o vplivu stricov iz ozadja na gospoda Jankovića in ne vem, ne, v bistvu, ali je to samostojna odločitev, ali če bi mu verjetno svetovali, bi mu rekli, da ne odstopi in s tem nekako poveča manevrski prostor za to, kar je bil de facto, po mojem, namen tega celega spektakla, v bistvu, ki se zdaj dogaja. No, ne vem, zdaj, tudi to je na njem. Veste, on ve najbolj sam, kaj je tisto, kar je prekršil, če je kaj prekršil. To, kar je komisija naredila, in jaz sem to poročilo prebral, je čist verodostojno poročilo. On enostavno, kot izhaja iz tega poročila, ni znal pojasniti, od kje mu tisti 100 tisoči na računu, kako so prišli, kako so šli, od kje so prišli, kam so šli. In to je nekaj, kar je gotovo stališča kriterijev, ki jih, to verjetno govorim lahko v imenu vseh v Sloveniji, a pa velike večine zagovarjamo. Se pravi, da nekdo, ki je na javni funkciji, ki je tudi predsednik stranke, minister, župan, se pravi, ki razpolaga z velikimi javnimi sredstvi, on more znati pojasniti, od kje njemu denar. Zakaj? Ker če tega ne zna, potem mi upravičeno lahko sumimo, saj sumimo, če nismo že popolnoma prepričani, da nekateri ljudje lahko iz javnih blagajn jemljajo denar ali pa, da gre ta denar po ovinku. Ne? Da ta denar lahko res, da ni prišel direktno iz Ljubljane ali pa v primeru Janše iz grepa, države, ne vem kje. Ampak je prišel od nekje, kjer je nek državni denar zakrožil. Zato je treba to pojasniti in pokazati. In lejte, ko se mi zauzemamo za očiščenje slovenske politike, potem mora biti jasno, da so kriteriji, ki veljajo znotraj biznisa, drugačni kot pa v politiki. Popolnoma drugačni kot v politiki. In če se je nekdo celo življenje socializiral znotraj biznisa in znov služiti na take in drugačne načine in pride do tega premoženja tako ali drugač, kar je lahko legalno, po mojih kriterijih lahko tudi nelegitimno, skratka grdo, kaj tazga v politiki ne sme početi. Ker je to zadeva, ki se tiče nas vseh in politika mora biti prostor, kjer se dela za javno dobro. In vsak utemeljen sum, ne, ki se ga pa s tem pospešuje, jasno, če ne znaš ti povedati, kje si dobil denar v žep. Tako sem hodil po Ljubljani in so mi ljudje, ne vem, kdo tlačil denar v žep, ne vem, od kje je prišel. Čakajte malo. To ampak ne more biti kriterij, po katerim bo slovenska politika šla naprej. Ampak recimo, če pogledamo pa recimo ameriške kongresnike, ne, oni so večinoma, so precej jih je iz biznisov, ne, oziroma korporacije imajo odločilen vpliv na kongresnike in ljudje ne pridejo v politiko zato, da se bo, to me je vedno fasciniralo, zato, da se bojo koristili, ampak zastopajo sicer neke svoje interese ali pa interese korporacije, ampak vendarle niso, v bistvu bi rekel, koruptivni, ne, tako da bo z nekim majhnim denarjem, da se jih da, v bistvu, imajo neko ekonomsko in finančno zaledje, v bistvu, in ne rabijo politike za to, da bi prišli do, da bi prišli do denarja, da bi si izboljšali standard, da bi
da bi tega pri nas ni. Ne, bistvo, ne. Politika se vidi kot priložnost, se mi zdi. Pri nas v presejšnjem delu ljudi se politika vidi kot priložnost, zlasti pa veste, se bo nam bo to dogajalo, če stranke ne bojo sito, kadrovsko sito. Ja, da nam se dogaja, da je stranka narejena samo za volitve, dve taki sta bi narejeni, da se pride do opozicije in potem nobenega ne zanima, kaj bo naslednji dan. In te stranke imajo največji problem. Stranka mora biti kadrovsko sito, zato so stranke, zato je ta zahodna civilizacija izumna stranke, da se noter v nje ljudje izčistijo, socializirajo, da vejo, kaj je strankarska linija, bistvo, linija, kaj je državotvorno. In vsak, ki je v stranki socializiran, mora tudi vedeti, kaj je pa tisto, kar je nacionalni interes, se pravi v interesu države, ne glede na to, kakšna je koalicija. Se pravi, ko govorimo o prodaji premoženja, da se ve in vsi vejo, ki so v parlamentu, da enih stvari se ne prodaja. Da glede enih stvari enostavno ni diskusije, kot so recimo meje. A si predstavljate, bomo imeli tle neko vlado, ki bo rekla, aha, no, so ponudili dober denar, pa bomo prodali še tam en del države. Ja, ampak eni se tako obnašajo, ker mislijo, da je vse v njihovi moči takrat, ko so na oblasti. Ni v njihovi moči. V njihovi moči je samo, da to državo upravljajo v tisto smer, za katero so dobili mandat. Ampak ta smer ne sme biti tako radikalno različna, kot se nam zdaj dogaja. Da trpi pa tisto, kar je interes, kvalitete življenja ljudi. To ne bi smelo biti sporno. A veste, zdaj, da ena vlada gre proti javnemu šolstvu na ta način, da razgrajuje, recimo zdaj, sistem gimnazij. Ja, čakajte malo, pa Slovenija je vrsto generacij vzpostavljala to srednje šolstvo in gimnazije za to, da izšolamo naše otroke in tudi mi smo šli skozi ta sistem, zato da ta država lahko obstoji, da ta narod lahko to obstoji. Mislim, da imamo klic gledalke oziroma gledalca. Dobro večer, izvolite. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Mislim, da je nekaj. Imamo kakšen klic, nimamo. Dobro, zdaj. Janez Janša, ne, bistvo pravi, da je pač v 30 letih zaslužil okrog 700 tisoč evrov in da ima za okrog 300 tisoč evrov premoženja in da je to pravzaprav manj, kot je razlika za hiše gospoda Stanovnika pa gospoda Kučana, bistvo, ne, nekako v tem stilu je bilo kot stavna dva kupla. Bistvo, ne. Kaj pravite pa o teh pojasnilih, ki jih je dal Janez Janša včeraj in danes, bistvo, ne, oziroma kakšen, ker se mi je zdelo, da v nekem trenutku, ne, bistvo, ko so se povarja, da bolj sovražite Virant, ne bom rekel sovražite, da vam je vendar le bližje Janša kot pa Virant. Glede, jaz do nobenega ne gojim nobenih sovraštev in z vsemi sem dobro sodeloval, sem se z njimi sestal kot predsednik stranke, čeprav je Janša s tem srečanjem odlašal, z vsemi sem se sestal lahko v prvem mestu, se pravi že v juniju, in potem smo se sestali tudi vrhovi strank, vseh in poslanskih skupin in sodelovanje teče. Veste, za državni interes je treba izmenjavati stališča in delati na mikroravni. In kolegi v poslanski skupini dobro delajo na teh zakonih, ki jih javnost niti ne akceptira, ker so recimo temu bolj tehnični zakoni in glede njih ni sporov. Tako da te zadeve v redu tečejo. Kar pa zadeva tega, ne, kar ste rekel, komentar na te Janševe razlage, ne. Jaz se spomnim, da je v predvolivnem boju že gospod Janša moral pojasnjevati neke razlike v premoženju in tega ni pojasnil. Pač pa je prišel na neko zadnjo soočenje z nekimi papirji in je rekel, tu so vsa pojasnila.
No, in zdaj je imel spet priliko, da to pojasni protikorupcijski komisiji. A veste, kako dela protikorupcijska komisija? Po zakonu mora vsak prijaviti premoženje. Vi ste bili v tem postopku takrat kot minister. Kot minister, seveda. Prijaviti premoženje in potem zdaj je protikorupcijska komisija vzela v pregled samo predsednike strank. Mene še ni zraven, ker je bilo to narejeno na poročilo oziroma na celo leto. Zato je tu noter še gospod Pahor. Torej vsi predsedniki strank so morali poročati in pri nobenem drugem kot pri Jankoviču in pri Janši so zaznali problem. Zato so ju povabili na pogovor, kjer sta razlagala, od kje je kaj. Zdaj ne vem, ali sta oba prišla, ali nista prišla, gospod Janković se mi zdi, da prišel. In takrat je bil čas leta za razlago. Ne zdaj meni po televiziji razlagati, kaj je bilo s temi sredstvi. Mi imamo organ, legitimno in legalno, postavljen za to, da se s temi stvarmi ubada. Ne slovenska javnost, zdaj je prepozno. Zdaj je prepozno. Tisti, ki ni komisiji, znov razložiti. S tem, da ima komisija, kot vidim, vse dokumentirano, to so posnetki shranjeni, vsak gre lahko tja, ali vsak, ne vem, kako ima to odprto, in se prepriča, ali sta razložila in kako. Ampak, če gledamo, zdaj, gospod Šturin je predlagal, da bi bilo treba, mislim, da včeraj, da bi bilo treba omejiti pooblastila komisiji. Ne? Komisija nima možnosti. No, vi veste, da Janševa vlada v letih 2004-2008 je komisijo ukinjala in jo na nek način tudi ukinila, naredila nek surogat to vrstne komisije. Ampak, lejte, za čisto z političnega sistema, mi tako komisijo rabimo. Pa je zaupate, da ni ravnala v bistvu politično, zdaj včeraj je bil očitek, da je to poročilo dobil predsednik vlade in pa predsednik parlamenta oziroma predsednik enega stran, gospod Viran, že pred tem, ko so ga dobila gospod Pahor pa gospod Janković. To ne vem, jaz sem videl poročilo, je objavljeno in je javno dostopno za vse. Tako da, kakšen je pa postopek te objave? Mislim, da imamo še en klic studio. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Imamo kakšno... Ja, izvolite. Imate kakšno vprašanje za gospoda Lukšiča? Izvolite. Dobro večer. Gospoda Lukšiča bi samo popravil, ne bi nič vprašal. Pač pa je on rekel, tisti, kjeri so prej bili ali pa so njegovo sorodstvo ali bilo kaj, ki so njegoga pobijali pa so kradi ali pa kaj, pa ne, on nič ni odgovoril on tega, pa če so njegovi brati, sestre, bilo kaj, oče, mate, vsaj toliko naj bojo pošteni, pa ne rečejo, veste kaj, opravičimo vse to, pa to so naši sorodniki ali pa nek še to storil, nekoga pobil ali pa ne še ukradel, ne pa zdaj biti glavni, pa se tam šopiriti na televiziji, pa svojo stranko, pa nekoga zavarjati, ki vete točno, kjeri so pri SDS-e ali pa pri SD-ju od zadju in tisti zdaj povejte, veste kaj, upravičujemo se, to smo prej v preteklosti storili in gremo naprej. Čisto nič ni doben problem. Samo tega si ne upate priznati, ker ste zagledali same v sebe. Čisto nič drugače. Hvala, lahko noč na sve. Hvala lepa. Zdaj, mislim, da če razširimo to vprašanje na novo levico, ne, kako vi, bistvo, kako lahko prepričate ljudi, da ste res neka druga levica, ne tista, ki ima neka bremena iz preteklosti, ali pa tista, ki je vodila zadeve bistvo teh zadnjih 20 letih. Ne, bistvo. Če bi sodili po teh intervencijah, bi rekli zelo težko. Zelo težko. Ne? In to prepričevanje je seveda ena, lahko bi rekel, tudi Sizifov posel. Ne? Ljudje enostavno ne gledajo mene ali pa to, kar smo naredili v zadnjih 6 mesecih, ampak se jim uleče to še iz onih časov, ki jih zdavni ni več in jih nikoli več tudi ne bo. In to je gotovo en problem, ki ga ima levica, ki ga ima moja stranka. Jaz osebno ga nimam, a veste, tle je gospod govoril o starših, bratih, sestrah. Moji niso nobeni, tudi ne sinovi niso
upleteni v kakšne zgodbe. In tako da tle, kot sem že večkrat rekel, ne, imam čiste roke in se mi ni treba za nobenega opravičevati. Kar je stranka imela za narediti, glede dahovskih pobojov, povojnih pobojov oziroma dahovskih obsodb in vsega, kar je naredila, je že večkrat sprejemala deklaracije. Še stranka za časa, ko je bil predsednik Kučan in potem tudi mi v programih, ki smo jih sprejemali. Tako da je to obdobje opravičevanja v glavnem končano. Zdaj tisti, ki do tega opravičila ni prišel, veste, ne moramo zdaj vsako vdajo začeti, ne, se upravičujemo za vse grehe, ker politika ni spovednica, ne, zlasti ne za grehe, ki jih nismo mi počeli. Bomo pa zelo pazili, da ne bomo teh napak ponavljali in pazili, da bomo krivice popravljali. Lejte, jaz točno vem in tudi v programu, ki smo ga pisali 2.6, smo napisali, da bomo popravljali krivice, ki jih je začela povzročati tranzicija. Pa žal tega nismo začeli. In to je tudi eno od hendikepov vlade. Eno, oziroma ena zadeva je, ki smo jo začeli popravljati, in to je vprašanje izbrisanih. To vprašanje izbrisanih, ki vendar je tudi slovensko javnost precej deli, ampak veste, tam gre za usode ljudi. Ne gre samo za vprašanje človekovih pravic, ampak gre za usode ljudi. Zdaj, ker smo že proti koncu, ampak vendar, če se postavimo v jutrišnji dan ali pa v prihodnji teden, ne, verjetno ste boste z gospodom predsednikom Pahorjem boste govorili o tem oziroma z stranke vas bodo kontaktirale, glede na, sicer v parlamentu imate 10 poslancev, ampak vendar ste pomemben faktor v slovenski politiki in kaj jim boste odgovorili, ne, ko bo pač prišli k vam in vam predlagali različne scenarije? Lejte, najprej mora kdo narediti potezo. V tej slovenski politiki, glede na to, kako so vlekli poteze, jaz kolegom ne zaupam. Mislite, da je to samo viharove kozarce vode? Veste, da mi bo nekdo prišel pa bo rekel, mi imamo, pogledajte, recimo kolega Janković, gospod Janković je prišel, jaz nisem bil takrat predsednik, in je rekel, imam 46 glasov. In je takratnega predsednika države prepričal, da ga je imenoval za mandatarja, ker je rekel, ok, bom imenoval nekoga, ki ima večino. In ga je imenoval, pa ni imel večine. Isto je naredil recimo pri predsedniku državnega zbora. Šel je s kandidatko, ki ni imela večine. In veste, v politiki, kar mene zadeva, jaz ne bom s takimi ljudmi več sodeloval na tak način, da pride s predlogom pa reče, lejte, mi imamo ustrezno večino, ali pa jo bomo skupaj sestavili. Počakajte malo. Veste, v politiki je pa nekaj, kar zelo šteje in to je kredibilnost. Če je nekdo besedo enkrat dal in je ni držal, potem se jaz s takim zlepa ne bom šel več. Dobro, mislim, da imamo tudi rezultate glasovanja in sicer ali bi morala gospod Janez Janša in Zoran Janković odstopiti. Mislim, da je 59% za in 41 ne, v bistvu ne. Zdaj, kaj pravite na tak rezultat glasovanja? V bistvu ne. To je zanimivo, ne, zaradi tega, ker sicer bi moral gledati, kaj je za eno kredibilno, mislim, vredoslovno sozorca, pa tako naprej. Ampak gledajte, kakor koli obračamo, ne, je ta, ljudje imajo v resnici veliko večjo moč, kot mislijo, da imajo. Po eni strani hočejo imeti politiko čisto, kot rečejo, lopovov in čisto korupcije, po drugi strani, in to smo tudi danes slišali, ne, moj pa že ni kradu, ne, moj predsednik, ki ga jaz volim, njemu so pa to samo naštimali. In to je to. Ideologija je še vedno... In predsodki. In predsodki. Veste, ljudje verjamejo, da ne, če se to zgodi temu, ki ga volijo, potem je to naštimano. Če se to zgodi pa nekomu, ne, pa to ni naštimano. Ki je politični nasprotnik. Je pa, ne, gobcač in mu rastejo krila. Ne. Če jaz nimam tovrstnih problemov, ker nimam tovrstnega denarja na računu, ne, potem sem nastopač, ne.
Se pravi, sem kriv že zaradi tega, ker sem tle v vaši oddaji. Tisti, ki pa imajo probleme z denarjem, oni so pa še zmeri moji, so še zmeri ta pravi, še zmeri jih bom volil in podpiral. Ne? Hkrati si pa želim čisto politiko. Ljudje moji, to dvoje ne gre skupaj. Še na koncu čisto eno provokativno vprašanje. Če bi recimo SDS ne, bistvo prišel k vam pač za ponudbo, da se dogovorite okrog tega državnega premoženja, okrog strategije, okrog tega, a bi bili pripravljeni? To imate zdaj dobro vprašanje. Lejte, predsednik državnega zbora, ne, Gregor Virant, je sklical sestank najprej predsednikov oziroma vodi poslanskih skupin, da bi se dogovorili skupaj o tem, kako in koga dati v holding, v svet holdinga. Potem, ko so ignorirali vse naše pripombe, ko so šli zamenjati AUKN, ki je bil zgrajen kot nepolitični organ za upravljanje državnega premoženja, ne, so zdaj naredili holding, ki je privatna družba in bo državno premoženje prenesel v last privatne gospodarske družbe. Se pravi, ti, ki bojo tam šefi, bojo neodvisno od državnih organov, zlasti od državnega zbora, odločali o tem, kaj prodajati, po kakšni ceni in tako naprej. Se pravi, zdaj on vabi nas, da pridemo tja na ta sestank. In potem je še povabil predsednike strank. Lepo vas prosim. Ne? Predsednik državnega zbora kliče v parlamentarni demokraciji na sestanek predsednike strank. To je apsolutno skregano z vsako logiko o pristojnosti predsednika državnega zbora in predsednikov strank. Torej, jaz na ta sestanek ne bom prišel, ker se ne bom utikal v nek posel, ne, ki ga je ta vlada zastavila. Če bo imela mandat, se pravi, če bojo ljudje to vlado podpirali do konca, ga bo pač speljala do konca, mi bomo pač to lahko samo opozarjali. Prej sem pozabil odgovoriti, zdaj sem se spomnil, ki je gospod rekel, kaj bomo mi naredili, če bomo samo gledali. Poglejte, mi ne samo gledamo, ampak delamo to, kar lahko. Mi imamo 10 poslancev in teh 10 poslancev je glasovalo proti temu zakonu, razpravljalo proti temu zakonu. Mi smo javnost obvestili o naših stališčih, se pravi, so lahko videli, kaj kdo zastopa. Povedali smo tudi, kam bo to peljalo. Ne? In ljudje bojo zdaj lahko presojali do naslednjih volitev, ali smo imeli prav, ali nismo imeli prav. In to je stvar demokratičnega sistema. Se pravi, tist, ki se je odločil lani, decembra, na volitvah, da je to ta prava kompozicija, je sprejel tudi odgovornost za to, da imamo to, kar imamo. Mi je nismo. Mi delamo drugače. In to lahko počnemo kot opozicijska stranka s tem mehno odmerenim prostorom, kot nam je bil odmeren na volitvah. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za ta, bi rekel, izčrpen intervju. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.